Živjo, moje ime je Renata Kekovič in danes povezujem dogodek YouTube konferenco in sem super zadovoljna z vsemi informacijami, ki ste jih delila Žan Nekrep in pa Blaž Gračnar in definitivno bom vse nasvete, ki sem jih danes dobila, uporabila tudi za svoj YouTube kanal. Sem Laura, danes sem se udeležila YouTube konferenco, ki jo je priredil Žan. Skupaj z Blažem sta nam podala res koristne informacije glede YouTube-a, marketinga, biznisa, tako da jaz bom to zelo koristno uporabljal nadaljne, se pa že zelo veselim naslednje konference. Tako da se vidimo! Najbolj uspešen YouTuber, ki živi v Sloveniji, v svojem prvem večjem javnem predavanju. Hvala vsem za udeležbo.